Družba in lep pozdrav, sem David Koprivšek, zdaj to že veste. Danes pa je z mano v tem mojem skromnem studiu Grega Engelman. Zdaj, Grega Engelman je bil eden prvih, če ne celo prvi, ki sem mu omenil idejo o snemanju podcasta v tej moji skromni pisarnici in je bil takoj za stvar. Zdaj smo se pa končno uspela uskladiti in sva se dobila tukaj v Soteski pri Moravčah, da posnameva to zadevo, da prebijeva let, kako bo vse skupaj spadalo. Nama tudi slučajno ni jasen. Če nama je pa kaj jasen zdaj takoj v teh uvodnih minutah, je pa to, da je z podcastom, Grega, precej dela, ne. V glavnem že sam postavitvijo telih kamerc, pa mikrofonov in tako naprej. Pa tudi zdaj, recimo, jaz sploh ne vem, kva gledati, ne. Klele imamo 3 kamere, 3 fotoaparate, ampak moj gost je pa Grega Engelman, pa ga zdaj tudi enkrat nisem pogledal do zdaj. V glavnem, tukaj gor se ne vidi, zato ker kamere snimajo naju, ne, ampak imam en citat zacahnan na steni, klele v pisarnici, ki pravi takole. Poln idej in želja se rodiš, da si spomine ustvariš, preden zaspiš. In ja, tako kot sem že prej v štartu omenil, ideja o podcastu je že kar nekaj časa zorela v tej lebedici klele gor in sem prav vesel, da bomo danes lahko, oziroma da bom danes lahko v družbi Grege to spravo na plano, se pravi resničil en del teh idej in s tem so ustvaril spomin. Zdaj, Grega Engelman, dobrodošel v studiu. Povej mi najprej par besed o sebi, kakšno stvar iz mladosti lahko zamolčiš, poznamo se namreč že kaj več kot 20 let. A je tako, prežurali smo še pa še skupaj. Tako, ja. tako. Malo povej vse, pa so pa že razpletla debata. Zdaj en del treme pa vse te nervoze začetne normalno prisotne, ampak tega jaz mislim, da bo potem iz epizodo v epizodo manj, če ne že iz minute v minuto tega pogovora. Tako. Torej, najprej bi se ti, David, zahvalil za povabilo v tvojem skromnem studiu. Ja. Poudarek na skromnem, ne? Ampak vidim iz dneva v dan manj skromen, uprema se kupič. Ja, tako da za moje pojme že to zgleda že kaj tak mali pro studio. Tako da že kar semi-serije se zadeva. Hvaležen sem, da si mi povabil in... Jaz pa vesel, da si prišel v Moravče. Sicer si se, kakor jaz vem, v štartu malo zgubljal tam okrog Termita, a ne? Nisem doskrat v teh krajih. To je res. Prej sem našel Termit, kakor tebe. Ampak Google zemljevidi naj bi imel Moravče, pa okrožje Moravč noter, tako da mi je to malo čuden, no. Ampak ja, verjetno gre potem Google, a ima kraj semafor ali nima semaforja. In če kraj nima semaforja, mu posvet pol manj pozornosti in manj poslikata. David, jaz mislim, da je šlo kle izključno za človeško napako. Tako da sem bil jaz tist, ki je zgrešil kraj. Ampak važno, da sem se našla, srečno prispel. Ja, včasih mi je, da sem se v bistvu znašel na samem vrhu ali pa nekje pri vrhu seznama za tvoj podcast. V sami špici. Tako da to nakazuje na tvojo, ne vem, tudi po mojem strpnost ali pa razumevanje začetnikov pri delu, tako da jih imaš sam dosta, ne? Pri svojem poslu? Pri svojem poslu, ja. Absolutno, ne. Ampak to pol še pridejo do tega. Tako, zdaj nek moder mož je nekoč rekel, sam da smo... Sam tole mogoče malo približi se, najbolj da se ti približiš. Upam, da ni šlo vse v prazno. Ja. Nek moder mož je nekoč rekel, da smo vedno znova na začetku, ne. Ja. Kdo bi bil ta moder mož?
Mislim, da se bova... Grega, kdo je bil tam, mož mi povej. Mislim, da se bo vsega v zvezi s tem dotaknila, dvomim v nadaljevanju podcasta. Lejmo videti. To je stvar, ki je krojila najni usodi. Ja, res je. Na nek način. Tako da, skratka, vesel, da sem tukaj. V redu, nisi veliko povedal o sebi, razen tega, da si vesel, da si tukaj. Daj mi najprej povej, Grega, iz kje izhajaš, kje si doma, kje si bil prej doma kot mulc? Skratka, sem avtohton Ljubljančan. Avtohton Ljubljančan, bravo. Vedno živel v Ljubljani, 3-krat sem se že selil, ampak vedno znotraj Ljubljane. Oče 7-letnega sina. Mož izredni ženi. V osnovi vesel, zadovoljen človek, zadovoljen v življenju. Posledično najbrž tudi zaradi tega, oziroma vzrok je najbrž to, da pač delam in živim to, kar pač me veseli. Ampak to ni bil vedno primer, ne? To ni bila vedno tvoja realnost, ker si, če prav vem, ne? Pa mislim, da kar prav vem, glede na to, koliko časa, pa koliko dobro se poznamo, si delal, preden si delal v fitnessu, oziroma preden si postal fitness trener, si delal kot, malo povej, svojo predzgodbo. Oziroma tako, moja pot se v osnovi res sicer še iz šolskih klopi začela v športu, se pravi z fakultete za šport, kamor pa me potem pot zanesla čist v druge vode, skratka v delo sicer strankami, ampak bolj administrativno delo, telekom, se pravi telekomunikacije, delo s strankami, skratka stran od športa. Kjer sem preživel kar nekaj let. Tako da, ampak jaz mislim, da je tako, če imaš neko strast, oziroma če ta strast v tebi dovolj močna, najdeš pot nazaj v svoje vode, oziroma vesolje, rad rečem, poskrbi za to, da prideš tja, kamor ti je mesto. Tako da je tudi nekako mene zaneslo nazaj v gibanje, v šport, tako da danes upravljam pač poklic fitness inštruktorja, osebnega trenerja in v tem neizmerno uživam. Eno vprašanje tukaj, mogoče, da se vrnemo nazaj, ko si rekel, da si bil že kot mulc, pa pol v študentskih letih povezan s športom. Kaj to pomeni, da si se vpisal po srednji šoli na fakulteto za šport? Tako. Ja, ampak ti je bilo več do samega športa, pa do gibanja, pa do študija, kako? Ja, lahko bi rekel v bistvu, ne. Zakaj ne? Zato, ker vemo, ne, jaz verjamem, da vsaj v naših letih, ne, da vidimo, da se generacije malo spreminjajo, pa mogoče mladi že prej več vejo, kot smo mi vedeli, ampak recimo v mojem primeru je bilo tako, da dejansko lahko rečem, da v tistih letih, ko sem izbiral faks, nisem bil zrel za to. Se pravi, izbral sem nekaj, kar me je veselil, ampak tudi približno si nisem predstavljal, kaj ta študij pomeni, oziroma kako izgleda, nisem imel jasno začrtane poti, kaj bom počel, ko bom študij zaključil. Kar je tudi botrovalo temu, da moram žal povedati, da študija nisem zaključil. Skratka, in to te je pol tudi, vrgel pol vse druge možne vode, sam v kontekstu športa, ne, karierno gledano, ne. Dokler nisi kaj. Tako, ne, skratka, ne, zdaj, če ne študiraš pridno, potem imaš več časa za študentsko delo, ne. Ja, res. Kar me je pripeljalo na delo na Telekomu, kjer sem potem dobil redno zaposlitev in seveda te potem odnese, ne, v neko drugo smer. Ne bom rekel, da je bilo slabo, služba je bila dobra, sploh za tisti čas, tako da marsikdo mi je bil takrat, lahko rečem, fovš, ne. Ampak časi se spreminjajo, mi se spreminjamo in slej ko prej ugotoviš, da mogoče pa to ni nekaj, kar bi ti počel v življenju. Ne. Ja, ampak prihajaš do tega zaključka, tega spoznanja lahko kar nekaj let, ne. Ja, veliko let, ne. Oziroma, jaz sem na Telekomu 7 let, pa potem še
v nekih drugih podjetjih. Tako da nekako v bistvu traja. Oziroma, jaz mislim, da je tako. Najbrž mora priti do enega ključnega momenta, ki te pripravi do tega, da narediš tisto spremembo v pravo smer. Mogoče se to, jaz verjamem, da se pač to ne zgodi veliko ljudem. To pomeni, ne delamo vsi tistega, kar dejansko je naša strast. Ampak jaz imam to srečo, da meni se je to zgodilo, oziroma očitno pač moja pot taka. Malo je zunanjih dejavnikov, ki te to prisilijo, veliko je pa verjamem, da pač tudi v samem tebi, da se ti dejansko potem odločiš pa rečeš, ok, grem iz varnega zavetja redne službe in grem na neznano trnovo pot, ki pa je v tisti smeri. Če se sam lih takoj ali pa v enem doglednem času ne odločiš, te v bistvu življenje spravi v situacijo, te malo stisne v kot, da resno razmišljaš o neki spremembi svoje življenjske poti. Bodi si, ne glede na to, v katerem področju se pogovarjamo, zdaj konkretno o karieri, pa v službi, pa tudi na splošno velja za vse ostalo področje isto. Če se sam ne odločiš, te pač življenje stisne v kot, včasih zelo na grobo, tako da se res dejansko počutiš v brezizhodnem položaju in pol iz tistega iščeš rešitve. Tako, skratka, nekaj, kar je mogoče v tistem trenutku slabo, je lahko mogoče najboljša stvar, kar se mi zgodi. Pa doskrat je točno tako. Na pogled neka slaba, žalostna, ne vem, kakšna huda stvar se potem s časom lahko prelevi v nekaj najlepšega, kar se ti v bistvu lahko zgodi. Cool. Kaj pomeni to zdaj? Zdaj si pa po vseh teh letih, kdaj si presedlal, se pravi, svoje pisarne na Telekomu, oziroma kjerkoli si takrat delal, kdaj si presedlal, kdaj je bil tisti ključen moment, oziroma katero leto? Ne me vleč za jezik, ampak jaz mislim, da bo zdaj od tega 8 let. Že 8 let, nekaj tazga. Mogoče sem falil kako leto. Ne, mislim, da si kar zadev, zato ker mislim, da sva bila v podobni situaciji takrat, da sva se skupaj odločala. Tako, se mi, da sva istočasno nekako praktično skoraj direkt en za drugim šla v te vode, tako da nekaj istočasno in so potem 4 leta skupaj počela ta posel. V bistvu mi sva počela te zadeve kakšne 2 let, dve let sva bila sodelavca, Pol se je pa David nekako odločil spet poklicno kariero spremeniti, kako on to počne na približno 2 let, ti si pa pridno vztrajal in ne vem, da je pa pol tistega momenta naprej povej, koliko se je stvari moglo zgoditi, ali pa kakšni so bili začetki, koliko majavi, klecavi so bili začetki, koliko ene treme je bilo vključene, kakšni pomisliki pa dvomi so bili, ker ti, s tem konkretno, dobro, hodil si na fitness, vedel si, kaj je biceps, triceps, pa svojega si malo pumpal, biceps ali pa triceps, kakorkoli, ali pa kvadre, sam kaj več od tega pa verjetno kako se je to pa razvijalo, to znanje pa vse to. Zanimivo, če je David po 2 letih že sam ugotovil, da to pač ni njegova pot, sem jaz rabil za to več časa. Oziroma bom tako rekel, jaz sem vztrajal na istem mestu, kjer sem začela dlje časa, ampak bavila, to je bila redna zaposlitev, oziroma potem neko podanski SP. Roko na srce v fitness industriji, sploh po svetu, pri nas načeloma, rednih zaposlitev malo, ni praksa. Ponavadi so to ali freelancerji, osebni trenerji, oziroma pač delujejo kot samostojni podjetniki v okviru študija, imajo svoj prostor, kakorkoli. Kar pomeni, če rečem, da sem naredil
pameten, oziroma nek zelo pomemben korak naprej, je bil to korak na samostojno pot. In tukaj je tisti moment, ki je v bistvu ključen, oziroma ki je tudi najbolj strašljiv. Ker nisi več v varnem zavetju neke zaposlitve, nimaš delodajalca. Zdaj bom pa jaz to. Ampak je vse od tebe odvisno od tam naprej. Tako, ti boš mogel poskrbeti, se pravi, boš mogel poskrbeti za posel, boš mogel pač odpreti svoje podjetje, tako rečem. Sam od sebe si odvisen, nikoli prej tega nisi počel. Najdete prostor. Tako, kje bom sploh najdete ljudi, oziroma oni tebe. Tako. Ja. Zdaj iz najnega prejšnjega študija praktično nisem odpeljal nobenih strank, oziroma eno, dve, kar pomeni, da bi to štart iz začetka praktično iz čiste nule. Ampak vse včasih je pa to tudi mogoče najboljše. Svež začetek, fresh start, tako da pot me potem v bistvu, kako jaz tako rečem, malo verjamem to, da vesolje pa vseeno malo poskrbi. Se pravi, če ti nekaj delaš s strastjo, pa iskreno, pa pristno, se nekako najde pot. In v bistvu preko poznanstev sem dobil dobro vezo lastnika fitness studija, ki me je povabil v sodelovanje. In sem šel. Se lahko poveš, kje delaš zdaj? Takrat je bil to Phoenix Studio, se v teh krogih kar poznan, v določenih krogih, ker je fitness bil z zelo dobrim gledom vedno. Zdaj se je sicer preimenoval v Forma Natura. Tako da, ampak ne glede na to, gre za, bom rekel, manjši, bolj butični studio, gre za delo z strankami, se pravi osebna trenerstva, izključno naveza trener-stranka, se pravi stremimo k temu, da je kvaliteta storitev na čim višjem nivoju, da se res dela dobro, kvalitetno. Tako da je to en višji nivo od splošnih osebnih trenerstv, ki se izvaja v džimih oziroma v večjih studijih ali pa fitnessih, kar poznamo. In je, tako bom rekel, delo res užitek. Zato, ker res lahko idealni pogoji so, oziroma res najboljši pogoji, da lahko nekomu naredi spremembo. Seveda, ko spreminjamo, druge spreminjamo tudi sebe. To pomeni, da vsi rastemo in imamo vsi nekaj tega. Kaj pa ljudje, recimo stranke, kaj je največ ali pa najpogosteje iščejo pri vas, kakšno rešitev oziroma s kakšnim problemom pridejo tja? Kakšne so njihove želje? To je zanimivo, da si vprašal, zato ker če pogledamo v naši industriji nasplošno, vsaka pomisli na fitness, ponavadi pomislijo na to, se pravi, ali moram shujšati, gremo v fitness, ali pa si najamem osebnega trenerja, ali pa želel bi imeti lepšo postavo, več mišic, fantje, in bom glih tako šel v fitness ali pa najel osebnega trenerja. Zdaj, moram reči, da najbrž za večino manjših studijev, ali pa recimo lahko za naš primer povem, do nas večinoma pravilno prihajajo stranke, ki iščejo v bistvu bolj kvaliteten način življenja. Se pravi, iščejo način, kako živeti bolj kvalitetno, brez bolečin, z več energije. Skratka, kako se lažje, bolj uspešno spopadati z izzivi vsakdanjega življenja, stresori, seveda sem spada gibanje, prehrana in tako naprej, mentoriranje, svetovanje in to jim pač mi omogočamo, zagotavljamo, se pravi, to nudimo. Tako da naš studio, zdaj, če bi prišel not, ne boš videl bodybuilderjev, ne boš videl... No, se to me zanima, bom rekel, tisti tipičen tip z plakata, ampak je to splošna populacija, normalni ljudje, ki v osnovi zelo dobro vejo, kaj želijo in tudi pri tem vztrajajo. Skratka, večina strank pri nas, to so dolgoletne stranke, ki imajo pač jasne cilje in pri tem vztrajajo. Večinoma so to uspešni ljudje in se ta pač odnos, tako kot do dela, se odraža tudi pri tem odnosu do skrbi za svoje telo, zato pač tem žanjemo uspehe. Ja. Se pravi, cilj je ena zdrava taka vitalnost, agilnost,
funkcionalnost človeškega telesa. Tako. Pač, da lahko služiš nasplošno ali za, ne vem, dnevna opravila, kar se tiče službe in tako naprej, ali pa za uživanje v prostem času. Ne. Da, vsak ima svoje hobije in bolj pester, kot je hobi, se to najbrž tudi sam veš, bolj moraš biti pripravljen za to. Ne. Tako, bom rekel, na srečo ali pa na žalost, ne. No, pa še malo v tem povej, kakšne hobije imaš zdaj. Vemo, da si zelo dober trener z izjemnim posluhom za stranke, res izjemnim posluhom za stranke, pa enormnim znanjem, kar se tega tiče, ne? Ampak verjamem pa, da rabiš tudi potem malo časa zase, za svojo regeneracijo, pa to, ker biti trener, inštruktor, to malo že vem, da tudi ni najbolj enostavno, oziroma da te kar izžame na momente, a ne? Tako da se rabiš regenerirati, rabiš izkoristiti svoj prosti cajt in tako naprej in ti ga zelo domiselno izkoriščaš, pa mi, ne vem, ali pa nam sam en hobi recimo omen, ki ti je v zadnjem času, v zadnjih parih letih najbolj prerasel k srcu. Ja, v bistvu, ja, če navežem na to, pač, kar si povedal, res je, ne? Mogoče naše delo ni tipično, kot je na primer delo v pisarni. Mogoče kdaj kdo reče, sej, kaj pa ti sploh delaš? Malo hodiš okoli, kakšno tež prineseš, pogovarjaš se s strankami, pogledaš, če prav izvaja, popravljaš, ne? Ampak dejansko vlagamo zelo veliko energije, ne? Oziroma pač svojo energijo stalno prilagajamo energiji stranke. Vsak človek ima svojo energijo, vsak človek je mečkin drugačen in dejansko to vzame največ energije, ne? Dejansko, kljub temu, da mogoče ne zgleda, dajemo ogromno pozornosti, ne? Tisto celo uro, kakor pač večinoma traja trening. Tako da pobere to delo dobršen del energije dnevne, kljub temu, da je luštno, da to rad počneš. In seveda, ja, tudi mi rabimo svoje hobije. Zdaj pa, seveda, v zadnjih letih je, tako kot sem prej rekel, na srečo ali pa na žalost, moj hobi postal gorsko kolesarjenje. Žena zadovoljna? Ja, zdaj, tako bom rekel, do kjer je mere? zadnji teden mogoče malo manj. Ampak ja, to se hoče reči, ob tem bi recimo moja mama ali pa ne, žena rekla, prav zdaj po 40. letu sem se odločil imeti adrenalinski hobi. Ne? Okay, ja, zanimivo, ne. Zato krivim najbolj skupnega mojega prijatelja, pa tvojega sorodnika, ne. Igor, vemo, kdo si. Ne bi v imenih, so to reči, ampak zdaj je že prepozno. To je vir vsega zla, ki se zdaj dogaja, ampak dejansko gorsko kolesarjenje je šport, ki mi je izredno prirasel k srcu. Je izredno dinamičen, je fizično zahteven, adrenalinski, dogaja se ti absolutno, ne. Stalno napreduješ, rasteš, ne, se pravi, nikoli ni konca učenja, tako kar pač pri ostalih zadevah. In ja, je pa tudi nevarno. Ne. Se pravi, ves čas si pa vseeno v manjši nevarnosti, da se razsuješ, ne? Tako. Čisto lepo po domače povedano. Ja, zdaj vsak izkušen gorski kolesar ali pa nekdo, ki se s tem ukvarja že več let, bo rekel, da ni vprašanje, a se boš razsul, ampak kdaj se boš razsul, ne. In to se mi je potrdil ravno prejšnji petek. Ja. Se pravi, od trojice, oziroma zdaj vas je že več, ne, da ne skupine 4 recimo, ja. Si zdaj v bistvu ti zadnji prišel na vrsto, bolj kot ne. Tako bom rekel, ekipa je vedno večja. Ekipa raste, tako da nas je že kar precej več kot 4, ampak smo že imeli nesreče, nisem prvi, nisem zadnji, ne, ampak ja, zadeva je lahko neugodna, no. Tako da ti da misliti, no. A je pameten? Kaj pa tvoje stranke, a jih kaj skrbi zate? Se pogovarjate o... Ta teden. Ja. Ja. Ta teden. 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 Ta
Kaj pa poleg, kaj pa, kar povej do konca? Ja, Sorry. ne, se to je to v bistvu. Ja. Ok, kaj pa poleg tega gorskega kolesarjenja, oziroma kaj je to downhill, lepo po slovensko, ne? Kakšne hobije imaš še kaj? V osnovi tako, v preteklosti sem zelo rad tekel. Sem tudi tekel polmaratone, skupaj z ženo svojih. Kaj imam mogoče jaz pa tudi kakšno idejo za kakšen tek v bodoče? V redu. Še prideva do tja, oziroma najbolj, da se kar enkrat dobiva, pa posnameva. Bolj varna aktivnost. Malo bolj varna aktivnost, ampak pustimo se presenetiti. Ja. Na splošno me že od nekdaj veseli šport na splošno, tako da se ne omejujem. Mogoče res največ časa sem posvečal teku, fitnessu, karkoli že to pač pomeni v najširšem smislu besede. Križank pa sudoku še ne rešuješ, ne? Se pravi, si bolj podvržen športnim aktivnostim. Manj, če zberem, kam bom dal svoj prosti čas, bom šel najbrž migat. Ali pa zato pa zmanjkuje časa zadnje čase, oziroma mogoče sam porivam to bolj na stran glasba. Ja, to je v smislu igranja inštrumentov ali... Ne igram violine, tudi klavira ne, ampak zelo rad pa glasbo poslušam. Do te mere, da sem en tak amaterski audiofilm. To so hotel slišati, Skratka, rad poslušam kvalitetno glasbo, kvalitetno posneto, kvalitetno narejeno, pač tudi nekaj denarja je bilo investiranega. Se pravi, tudi tukaj, ko si stopil v ta prostor, si takoj rekel, pismo, zadeva, odmeva pa to. Odmeva, ne. Mogel bi, ne vem, kakšen izraz si uporabil. Lahko bi se jo še akustično stratiral, ne, ampak... Stratiral, no, to, kar se ampak se ni tako slabo, ne. V glavnem, možnosti za izboljšave je, ne, skončno, ne. Ja, super. Pa daj se še pohvali pol svojo igralsko kariero, no? Ker vem, da to moram prav izvabiti iz tebe, ampak povej malo, še za to strast. Dejansko je ni, ne? Ampak nastopil sem v... Kaj strasti ali ni karijere igralske? Okej. Mislim, svoje prikolice nimam zvezdniške, ne? Ne, še, si jo deliš verjetno, ne? Recimo. Ne, nastopil sem v 3 kratkih filmčkih. In sicer zahvaljujoč... Se to bomo dali kakšne linke, mogoče pa tudi spod, pa to, da se ljudi lahko pogleda. Lahko, zadeve so tudi na YouTube, se dajo pogledati, ne? Se pravi, sestra od Andreje, tvoja žena, tako, je v bistvu, lahko kar rečem, zelo nadarjena režiserka, ki je tudi se izobraževala v tujini, v Ameriki. Ima izredno žilico za te zadeve, tudi organizacijsko zelo močna. Skratka, ona je tisti motor, ki je spravila skupaj do zdaj že kar nekaj filmov, v katerih sem pač nastopil. In moram reči, da je super izkušnja, mi paše to, da to počnem. Koliko sem nadarjen, pustimo. Mogoče tudi to je en del razloga, da si se takole, da si se s tako radostjo odzval recimo današnjemu povabilu za snemanje tegale. Mogoče se prvi nastavim. V glavnem, kjer vloge si poigral? Kakšne vloge so ti bile zaupane? Prva vloga je bila v eni zelo kratki srhljivki, trilerju. Sem v bistvu zelo tako... Kakšno barabca? Ja. A res? Pa ti ne prisodil, ja, v redu. Tako, en tak slasher je bil, no, tak blag, no. Ja, in sem imel zelo negativno vlogo, no. To pravi igralec, ki tam ti ne prisodil v stvarnem življenju, ja? Ja, lej, s tem obrazom take vloge ne moreš odigrati, če ti ne daje nekaj maske. Ja, si imel maske. Potem druga vloga je bila, veš, da moram že pomisliti. No vidiš, drug film, dolg čas še malo pa bomo do prikolce prišli. Druga vloga je bila, je tudi zelo
zanimiv film. Se mi zdi, da nam je zelo posrečeno uspel. Posnet je bil mislim, da smo snemali da je bilo posneto v enem dnevu. Čas vedno preganja, ne? Kjer v bistvu, zanimivo, ne? Film govori ravno o nekom, ki odpira svoj fitness studio. Bežno. Podobno z življenjem zgor na ključna. Ja, mislim, dejansko se Phoenix studio pojavi, ne, v filmu, okay. Tako z logotom, kot tudi pač kot sam prostor, na hitro, ne. Ja, tako da skoraj, ne. Kaj pa te najbolj tako, recimo, pri igralstvu prevzame, oziroma kjer aspekt igralstva ti je tako, ti je blizu? Dobro vprašanje. Ja. Nikoli v bistvu nisem razmišljal o tem. Enostavno, no pa zdaj razmišljam. Enostavno rad zaigram neko vlogo, da se počutim. Dober imitator si, ne? To smo mi ugotovili že, to smo mi ugotovili že, 20 let, več kot 20 let nazaj, ko si razlagal Zlati ladici te svoje zgodbice z ne vem, kaj že bilo takrat. Ta prve se spomnim z avtomehanikom, kako je bilo, kako si se počutil, ko si pelil avto na popravilo, ko si pričakoval, da je BP, da ni nobenih problemov, pa je pa avtomehanik segel pod pokrov avtomobila in ugotovil, da je, ne vem, več ali manj vse narobe in pol tiste grimase, to imam še zmer v glavi, kako si to fajn zaigral. In že takrat smo mi vedeli, da bo nekaj iz tebe tudi na tem področju. Mogoče eno prvih večjih razočaranj, ravno ta avto, ne? Ni bil to, kar sem pričakoval, da je. Mogoče pa to vzbudilo neko žilco, da je to prišlo na plan. Mogoče. Mislim, priznam, šoli ali pa tudi v družbi nasplošno, nam rekel, da se slabo znajdem, znam tudi kakšno smešno povedati. Zelo zabavno. Čeprav mogoče po naravi, v osnovi, v otroštvu nisem bil človek v spredju. Mogoče tudi zaradi tega, ker si malo manjše, malo nižje rasti. Mogoče to izhaja. Koliko časa sva zdržala, preden sem prišla do te opaske, ne? To je taka interna. Težko rečem, da to je interna šala. Ja, zdaj ni več. Ker ima že zelo širok domen. Zdaj ni več interna. Ja, nisem največji. Imaš pa veliko srce, kar je pa ključno. Hvala. Ja, zdaj v bistvu bi mogli zaključiti, veš, podcast, ker najboljš moš nekaj. Zdaj ga je lahko samo še dan. Mogoče imela pa še kakšen sponček. Tako da kljub temu, jaz mislim, človek se čez življenje razvija. In lahko rečem, da tudi ravno... Pa če že tako ne raste, v višino, vsaj tako kot vsebnost. Mogoče te poklic, tudi prosil, da se mogoče odpreš, da stopaš malo bolj v spredje, da si pač tisto, katerega je odprtih več oči, nič slabega, in se na ta način tudi razvijaš. Tako da, lahko rečem, da sem mogoče v drugi polovici ali pa v tretji tretjini do zdajšnjega življenja. Čakaj, da smo že kar malo sem se zaciklo. Šlo sem za matke. Sam vem, da imaš še en dan pred mano rojsten dan. Pustimo leta. Tako da so trenutki, kjer mogoče stopim v spredje. Definitivno. Da še teh par takih klasičnih vprašanj. Jaz vem, da ful rad gledaš filme. Povej mi mogoče 3 filme, ki ti zdaj padajo na pamet, ali pa bi jih tudi dal kot naprej, kot kakšno filmsko priporočilo. Zdaj pa dugo na levi nogi. Prve 3, ki si jih spomniš, Blackan neki, se sejam. Karkoli mi zdaj povedal, mi bo takoj, ko bo kasno. Pa mi pa povej najboljši film. Težko je, tako bom rekel. Množici. Tako bom rekel. 2 mi takoj padeta na pamet. En je Skrivnostno življenje Walterja Mittyja, Ben Stiller,
podobno z igralcem zgornja ključa. Ta drugi film je pa v bistvu Dan za trening, Training Day, Denzel Washington. Okay. Mogoče je asociacija zato, ker sva oba malo fena Denzla, a ne? Da se mi je prekradil. Ja, pa se mi zdi, da Pa Kekec, pa trije, pa Kekec. Oba dva prva omenjena se mi zdi, sta ena taka deloma prispodobe tvojega lifea, ne? Ta Walter Mitty tudi se mi zdi, da veliko razmišlja v sklopu te svoje prvotne službe, kako bi pobegnil dnevni rutini, temu sivemu vsakdanu, kako bi uresničil nekaj svojih sanj in želja, a ne? In te v bistvu ponese celotna zadeva. Ja. Če imam prav spominjal za ta film. Res je, ne? Se pravi, šel z neke cone obdobja, z nekega varnega zavetja, ki to v bistvu ni v svet, ne? In pač riskiral. Ja. Kar je treba na koncu. Kar je treba, ne? Da Da gre dosežeš nekaj več, ne? Oziroma mogoče nekaj, kar ti je bilo namenjeno, ali pa kar je mogoče tvoje tudi poslanstvo. Pa mogoče na poti to ugotoviš, ne? Ampak pa dan za trening, ne? Pač zdaj treniraš, imaš stranke. Ne, pač film je pač dober. Treningi, ne? Treningi, ja, res je. Rad pogledam film, dober film. Kao muska, glasba, prej si rekel, da rad poslušaš musko, ne mi povej, ne vem, izvajalca, dva. Sigurno Mark Knopfler, Okay. bivši frontman Dire Straitsov. Vsa njegova glasba mi všeč. Drugače pa nasplošno zelo širok spekter. Poslušam v bistvu vse. Pred kratkim sem celo odkril soul, ker ne bi nikoli rekel, da bom to poslušal. Ampak zahvaljujoč ženi, Andrej, sem odkril en band, ki ima res vrhunsko glasbo in poslušam zdaj tudi to. Drugače pa od klasike, rock, metal, instrumental, vse, pač ne omejujem se. Kar je dobro, pač je dobro, se posluša. Super. Zdaj mi pa povej, Grega Engelman, a mi dva raba še kaj razglabljati oziroma še kaj povedati v tem tej prvi epizodi podcasta, nasploh na tem kanalu, ali bo uspeh že sam tale debata, ki je ravno kar za nama, pa se zmeniva mogoče za part 2, sequel, mogoče za nadaljevanje te debate čez nekaj časa, ali pa vmesno, glede na to, da imaš te igralske talente, pa to, kaj posnameva, pa na ta način kolaborirava še. Equalizer ima tudi dva dela, ne? No, so dva dobra, tako da mogoče bo še kakšen. Mislim, glede na to, kakšno je na začetku treba, kaj se jaz sem mogla res narediti, kot si rekel, da sem spostavila tale studio, pa te pogoje. Mislim, da lahko štejo za uspeh, da so pripeljala to debato. Pač, toliko dejansko, kar svojo. Še zmeraj ne vem, koliko ima vse skup glave, telesa in repa, ampak dejstvo je, da na začetku je bilo en kup ene treme, nepojasnjene, pa to pol, pa se mi zdi, da s časoma je pa malo zbledela, a ne? In zato se tudi gre, da se ta strah, da se ti dvomi, pa vsa skepsa, da se pomete z njimi, pa da se sproščeno pogovarjaš. Ampak to se v dobri družbi vedno zgodi. Zato sem te pa povabil. Daj mi sam še povej en citat za konc. Začela sva z telim poln idej in želja se rodiš, da si spomine ustvariš, preden zaspiš, kjer je pa recimo tebi všeč ali pa zaigra na tvojo dušo. Ali pa ne vem, naštej dva, ali pa se ni nujno, da je citat, lahko je tudi ena taka kvazi mantra ali kakorkoli. Citata nimam. Ampak mogoče napev. Mogoče misel, ne, v kateri se vedno pogosteje probam ravnati, sploh zadnji 2 leti.
da je življenje izredno kratko, ne? In da se res preveč sekiramo za stvari, ki niso pomembne, za vsakodnevne tegobe, za neke problemi, ki so mogoče niso tako veliki problemi, pa mogoče premalo živimo za tisti trenutek, ne, se pravi, za zdaj. Tega se mi delno tudi naučil, ampak mislim, da to sčasoma začneš razumeti. Ja. Pa ne zato, ker smo že tako stari, po moje. Po moje, da je miks vsega, ne? Ampak jaz bi rekel tako, no, probi res, ta je kliše, ne, ampak izkoristiti res ta trenutek, v katerem si. Ja, se s temi klišejskimi ni nič narobe, samo pač res jih je treba doumeti. Res moramo ponotranjiti sporočilo, a ne. Pol niso kar naenkrat več toliko klišejski, dokler jih pa jemljamo tako površno ali pa ono na usput, ali pa samo toliko, da se losamo debate, pa je pa to nekaj drugega, ne. Ja, res dejansko ta trenutek, ki je zdaj tukaj, tega samo imamo, ne. Ja. Vse, kar se je že zgodilo, tega ni več, vse, kar še pride, tega še ni, ne. Tako da, tako kot to zdajle. Ja. Fino. V redu. Grega Engelman, hvala za druženje. Do naslednjega projekta v živi. Hvala enako, se veselim. Drsi. Čau.